Ajde, vsak naj en like pritisne tule na to ti video, pa gremo do 4 urje lajko, pa Sanja izda svojo muziko. Bomo zrihtali, ne? This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi! Kiki Family, kaj dogaja? Lejte vzadi, vidite, kaj se dogaja? Vse igrače so v lufti. To moramo zdaj le pospraviti. To zdaj moramo pospraviti, lejte. Da, naši mali si se izbudo, še jaz budo. Lupčka, lupčka, Atjo. Daj še gledalcem lupčka. Bravo. Zdaj pa v bistvu naša prva naloga je, danes, ko smo se zbudili, da pospravimo vse igrače. Ker jih je polno, ne moreš niti stopiti od dnevno sobo. Vidite, kam čem povedati, niti do pilota ne moreš priti biti v glasno televizijo, ne? To je pa tako, ko imaš dva otroka, ne da bi rekel, da je prvi že kaj mega pa kaj dela, ampak že jedna res finarija za dva. Ko še leko boš ti imel nogice, oziroma imaš nogice, samo še niso funkcionalne. Ko še leko bojo delale? Kako bomo imeli, ko ste anori? A ti je šel nared predračune, kaj pa mi dva delama, mi dva smo tudi pridna, povej? Ja. Ja, kaj delama? Ti pucaš, ne? Lijamček puče, mami pa dela zajterk, evo, pa šteto pa kruhec samo papari. Daj, Lijam? Ja. Petka. Petka, Tako pa pri to zgleda, ko daš Lijamu kruh za jest. Vse na koščke narezano. Kaj grema Lijam pospravljat? Ja. Grema? Ja. Bova vse pospravlja? Ja, grema! Grema pospravljat! Jej, komu se še te da pospravljat? Ampak mi bomo pospravljali, ne? Kak da ima, ki je tablica ponavadi je tablica, tak? Tablica, Lukas, Lijam, ki pospravlja igrače, ampak še ni začel pospravljati. Kaj ti, Dudu, zdaj tu cvikaš? To je od tvojega brateca, Duda. Vse kot ponavadi, samo da ponavadi mami pospravlja, ona da pa pač. Ne. Ponavadi je tak, da ti pa Lijam pospravljamo, mami je pa kuha, ne? Ne, ponavadi je tak, da mami kuha, pol pa ko skuha, mora še pospraviti. Zakaj je tule delovska rukavica? Kaj ti jo je dedi dal? Ja. Pa si kaj gore pa niso. Zdaj boš dedi. Boš zrihtal celo stanovanje. Ja. Grema hitro pospraviti. Pomagaj ma pospraviti. Hitro, kocke. To ti ga. Grema, kocke pospraviti tu not. Kocke se pospravijo tukaj notri. Hitro, pospravi ma kocke. Pokaži ludikom, kak pospravljamo mi dva kocke. Tak, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Grema, tak, tekmovanje, evo, tekmovanje, challenge, kdo prvi pospravi celodnevno sobo, tisti zmaga, ne? Jojo. O, srce, kamaš? Ja. So ga pa ne bi vrešil, si jo vzel Kiki Family srčega, ker je lepši. Ja. Ja, ti bati dal? Čaki malo, ti bati dal. O, lelele, na. Na srčika, Kiki Family pika šop, pogledajte, kaj piše gor. Ljubezen je sreča, ki jo dajemo drug drugemu. Kaj pa zadej piše, pokaži, kaže. Kaj to piše? Kiki. Ja, Kiki. Kupite si ga na Kiki Family pika šop, pravi poišterček, je prišasta igračka. Za vsakega je nekaj. Hitro pospravimo zdaj do konca. Hitro pospravimo. Ja, pospravimo. A ti boš tam se kar čičal? Pivo. Kaj boš pil, sokeca? Pivo. Pivo bi pil, glas je za pivo, jaz sem otaj za sokeca, ti si sokeca, to bom pil. Avka, pa ti delaš? Tato. Po lužicah skačeš. O, kaki frajer si. Lijam, kaj se grema sankat? Ne. Ne sankat. Ja. Peči, juhu. Kaj tuš? Ti bi zašel tuširat, ti pa imaš ti tuš. Ja, tuš. Tu je. Ja. To je snegec. On misli tukaj od baldehina, luka plada je to tuš. Da gre to širat za. To je snegec. Grima se sankat, ne bomo se zatuširala. Z malim smo zdaj prišla ven.
Tule mama ene sankice, sem šla verjetno malo sankat, ker ati je umagal, ati je rekel, da zdaj se mora na spad, ker dva dni skup streamal, tako da je zdaj mati vzela otroke vun, pa se gremo sankat. Ja, tak Liam. Čičo je gor, grema, gasa. Grema. Oh, težek, bolj ko mama, ha? Kako je lepo vreme danes, tako sončeka. Pa vse belo. Tak lepo, lete. Kaj si nor, bela pokrajina, krok in okrok vse je lepo. Teoma pa šla z Liamčkom, zdaj tule malo krok, malo sem makepala. Malo bomo probala kakega snežakeca narediti, povej. Ja. Ja, kaj boš angelčka naredil? Boš pokazal ti gledalcem, kak ti angelčka delaš? Ja, tak. Tak? Kaj boš naredil? V Lego se boš dol? Ja. Maš kepo si naredil? Ja. Wow, zdaj pa hitro mamco vrži. Oh, mamca se boji. Ne, bejzi. Trafo me je, ne. Še? Še eno veliko kepo naredi, tako veliko. To pa je velika kepa. To pa je velika kepa, ne. Nisi me trafo, zdaj pa mami eno vrgla. Le? Zdaj pa mami eno tako veliko kepo bo mami naredila. Eno tako malo, le? Bolj malo. Lej zaj, Liam, lej zaj. Bum! Ja, bomo ne. O, kak si ti veliki fant, ker sam, Luka, se dišiš? Ha? More mami? Ja. More mami, ne gre več. Ja. Liam, kaj delaš? Snegeca kidaš. Zdaj pa dedi, ne bo rabo, kaj ti dedijo pomagaš? Ja, snegeca tu nabašeš, pa ga te sipleš, ko ga ni, jel? Tak ti dedijo pomagaš. Zdaj pa šajter, kot ja peli, pa ven zakipaj snegeca. Ki bomo kipala? Ter ga pa grema še po snegeca, ne? Ja. Super. Sma snegeca skidala, zdaj bomo še pa malo ga pokosila, ne? Vse boš zrihtal, še travo boš pokosil, te ko je ni. To ti ga pubeca. Tam ima sanke pa žogo na razpolago, zune pol metra snega, on pa vzame žogo za špilat. Zdaj se je pa ati zbudil, ne? Yeah, ati je streamal celo noč. Cela dva dni smo streamali, 40 ur v eno smo streamali, če ste gledali na našem kanalu Kiki Gaming. O moj bog, vi me niste pustili spati, ampak lejte, kak lepo snegeca je nametalo, el? Ja. Ja? Ja. Te malo, naši smrček je malo prehlajeni, ampak ni panike, el? Da. Ne. Te brče, da, ko imam nosek, kaj zgleda nekaj, kaj boš Atija na kepo? Boš Atija na kepo? Ne, primi. Vrži Atijo. Oh, kak si je zalet, zdaj pa grejšo. A v avto mi boš vrgo? Ja. Kaj, vulki, jel ga, boš trofo leži. Vrži not. Wow, bravo. Avto je trofo, če ni Atija, bo pa avto kaznul, jel? Kaj, spavsko? Ja. Kaj, grema po darilo, mami ti je kupila nekaj darilo prele. Ja. Joj, grema iskat, kako darilo te mami kupila. Kaj neseš? Kaj imaš? Kaj je to? Pit. Kaj pit? To je za Lukasa, ne? Ja. O, za pit Lukasu, ne? To je so oni, kaži je, hrana za Lukasa, ne, ko ima ono umetno mleko. Ker mami nima mlekeca, ne, te pa moramo kupovati baby formule. O, je mami prav vedla, kaj kupiti? Ja, kinder jajčka za našega jajčko. Ja. Ti odpre? Ti ja ti pomaga odpret? Wow. Ja, če je kakaj igračka, no hitro pogledaj. Odpri. Močno, trgaj. Tak cukni. Le. Tu je, ne, tu je za Amam. Tu je igračka, le, tu. Kaj not? Wow. Igračka, el? Ja. Kaj je, ati se stavi? Opa. Kaj je, ati se stavi? Ja. Ti už pa se sajt popapal, ne? Ja. To vesulče, kaj si dobil notri? Kaj si čokoladno kulust. Pravi kinder jajček si zdaj. Poglejte zdaj. Kiki je dobo po pošti penice. Kaj to pomeni na našem gaming kanalu? Zdaj zadnje cajte res govorim samo o našem gaming kanalu, na totem kanalu. Ok, to je malo čudno se čuje. Ker ful zanimivo je, ogromno vas otrok, ki gleda tu nas na totem kanalu, lahko igra z nami. In mi smo se tako odločili, da bomo pol delali. Pol kontenta na tem kanalu, pol kontenta na gaming kanalu, da bomo skupaj igrali in pol kontenta na Saninem kanalu, tudi nekaj za starše. Kar je super, mi smo šli na čisto samo področja. Evo,
mi rasturamo YouTube, legende ste, da nas gledate, svetovno je, zdaj bomo pa mi jaz imam nalepila tote penice v zvoki, da bomo nalepili tule kul steno, da bo lepo zadušilo zvok, da bo mogoče Sančula še kdaj lahko pela, ne? Ja. Boš pela? Boš kaj zapela, tako lepo, da bo krispi, kot da si v studiji. Bi radi čuli, ne, eno muziko, da posnamemo muziko v Kiki studio, kak Sanja poje. Ajde, vsak naj en like pritisne tule na toti video, pa gremo do 4 urje lajko, pa Sanja izda svojo muziko. Bomo zrihtali, ne? Koma čakate, ne? Ja, če vsi pišejo to, vsi pišejo pod komentarje, je tak? Gremo en like za Sanjo. Ja! Edino pač mizico še pa vedno čakamo, ko smo že rekli 100-krat. Da bo večja miza, da še prije Sanjin računalnik zraveno, ker kot vidite, je samo oni računalnik, je premala miza. Čakamo custom made mizo, še vedno ni prišla, ne vem, 2 tedna, teden še, upam, da prije čim prej. O, Liam že kar z nosov vun, pa bom lepo zložila pa na steno na štimala. Bog ima noseka zadelanega, bogi fantek. Samo probamo pucati za tistim. Take kapljice se dobijo, ko se v nos nastiskajo, pa se pa za sesalnikom vun posrka, zaradi tega, ker sam ne zna pihat nosa. O bogi, še prahladil. In Kiki je gotov, lete to, kak smo to zrihtali, ka ni prav studijsko. Tako da zdaj ni excuse, da ne bi mogli kontenta delati, zdaj bo tak najboljši na celem svetu, Kiki family, woohoo! Poglejte moja dva mala srčeka. En tule uživa na lahkih nog na okrog, čist brez vsega, gor samo gole nogice pa malo bodja gor, pa uživa v nulo, ne rabi biti gor oblečen. Toplo zakurimo v hiški in mali uživa na polno, je tak, Lukas? Čaka. Umu za ljubčka. Ljubezik, doma nogice tu. Ja. Kaj ti imaš nogice zunaj? Hvala vam, da nas spremljate vsaki dan na vseh naših kanalah, na Kiki Family, na Kiki Gamingi, na Sanja Rauš. Vi ste najjači. Brez vas, tako vedno pravimo, ne bi bilo nas. Lejte, ne pozabiti si počekirati kikifamily.shop. Vzamite si svojega Valentin srčeka in lejte še novi izdelek. Mi se ne damo, mi kar ustvarjamo vedno novi izdelki, hočemo biti najboljši na trgi, lejte, Kiki vesolček. Plišasta igračka, lahko si daš na hrbtnik dol, gazel na zegor daš, evo, to je to, idi počekirat, vzami si svojega, to je to. Upam, da ste uživali današnjem vlogi, hvala vam še enkrat, da nas gledate, vidimo se krk malo, upam, da bo zdaj prej vlog, mislim, da čez 2-3 dni, bomo se tega držali in ja, vidimo se tudi na Kiki Gamingi in na kanalu Sanja Rauš. Do takrat pa, Kiki Family vas ima rad. Čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you, 'cause when it's all over